Evo nas, pet na bilovni mjestu. Pokrat se predstavljamo no, črno. Prvo to prodaš s Črnomil. Zmetlik je bilo premalo folka na cesti, tako da smo rekli Črnomil, glavna ulica, to je to. Raj bi se zahvalili vsem, ki so nam že pomagali in nam še bote. Vse vam bi nazaj mahali, pa ne moramo, kot vidite, delamo. Vmes je že dež padal. Evo, tako to zgleda direkt iz fotoaparata. Tako to izgleda, ko daš stabilizator gor. Konce z vsemi efekti, zvokom in še enim stabilizatorom, pa to izpade tako.